Nadaljujemo z našim kratkim testom. Poglejmo model, ki sem ga prej uporabil. In to je ta, ima kardanski stabilizator, bomo rekli, ki ga je izumil Garrett Brown. Oziroma uporabil prvič v te namene. Zdaj pa imam v rokah model Genesis, prav tako model 225, ki je nekje po višini enak, ampak po obliki čisto drugačen, prej ste ga videli na stopnicah. Ta dva primerjam prav zaradi tega, ker sta nekje po velikosti, bi rekel, dostopna, primerljiva po velikosti. Drugače sta pa različna modela in nista ravno primerljiva po obnašanju. Poglejmo. Prej sem naštel 60 stopnic EDA centra, da vidimo, kako jih prinese model 225. 2.25. Malček je večji, pa niti ne toliko zaid pod ograjo z njim. Tako nekako, če umerjen, potem naj ne bi preveč plavo, zmeri se ga drži malček nižje. In ritemska vzvratna hoja. Gremo po stopnicah. Moram reči, da se obnaša dobro. Glede na to, da sem pospešil hojo, pa tudi veter piha. Je pa za te stvari treba imeti vseeno močno roko.